jestem Sofia, wielu rada kucham. Teraz jestem się odlocila, da spečem kruh iz čičeriki ne moke. U posodo bo najprej stresla semena. Najprej čija semena. Zdaj pa sezamova semena. Zdaj pa lenena semena. Zdaj pa malo bučnih semen. Zdaj pa prosto, ampak je pretrdo in zato ga moram zmleti v mlinčku. Zdaj pa pokrijemo. In je zmleto. In stresemo notri. Zdaj bomo še dali zeliščno sol in soda bi karbono. Zdaj pa vzamem v roki kuhalico in mešam. Lepo! Kaj pa imam čičeriko in moko? Vzamem škarjico in prerežem. Lepo! In stresamo. Zdaj jo to. Jo! Ker nas je v držini 6, nadalja pa kar še eno. Zdaj pa vzamem kuhalnico in spet mešam. Zdaj pa vzamem vanto in jo zlijem not. Zdaj dobro premešamo. Zdaj pa bom pripravila pekač. Van bom položila peki papir. Vzela bom nožek in bom naredila križ. Počez bom pa posula sezamova semena. No, in zdaj je kruh pripravljen za pečico. Obrnemo na 200 stopinj. Kruh je v pečici, kjer se bo pekel eno uro. Diši po svežem kruhu. Zelo je zadišalo in zato vem, da je kruh že spečen. Vabim vas, da tudi vi spečete čičerikin kruh, zato ker je zelo dober, že vohan.